zvestobo in ljubezen in njuno usodnost smo Slovenci preverjali v času slovenske pomladi. Takrat smo ju premogli v dovoljšnji meri. V moto te knjige ki je šla ob srebrni obletnici, bi moral zapisati Menartovo pesem Slovenska pomlad kot moto. V začetku se je imenovala Drevo slovenstvo. Se je edini slovenski pesnik, ki je v tistem času imel nujo napisati pesem s tem naslovom in s to vsebino. Pa se potem uporabil Cankarjev moto. Se je Cankar vso vsebino slovenske pomladi zapisal 80 let pred tem veličastnim časom. Zapisal je: jaz, bratje, pa vem za domovino in mi vsi jo slutimo. Kar so nam siloma vzeli, za kar so nas ogoljufali in opeharili, bomo dobili povrnjeno in poplačano s tisočerimi obrestmi. Naša domovina je boj za prihodnost, ta domovina je vredna najžlahtnejše krvi in najboljšega življenja. Iz muke, trpljenja in suženjstva neštetih milijonov bo vzrasla naša domovina, ta prelepa zemlja z vsem svojim neizmernim bogastvom. Tako bodo le še grenak in grd spomin te gosposke domovine na suženjstvo zidane s krvjo in solzami gnojene, sramota človeštvu za smeh pravici. Te Cankarjeve besede pa je ponovil mož. To je pravzaprav vsa vsebina slovenske pomladi. Je ponovil mož, ki je zanetil slovensko pomlad. Ivan Borštner, 27.7.1988 na Roški cesti v Ljubljani. Pred množico protestnikov, nekateri ste bili najbrž tudi tam, in je imel v roki listek, ko so spustili z vojaškega sodišča četverico, vseh 4, in je vsak dobil svojo porcijo kazni za domovinsko ljubezen. Borštner je dobil 4 leta. In takrat je Borštner, to je rokopis njegov, tistega govora, je rekel naslednje: jaz, bratje, pa vem za domovino. Ko se bo tresel listek, če se spomnite. Jaz, bratje, pa vem za domovino. Spet ste mi pokazali zvezdno pot do nje. Vaši žarki razumevanja so osenčili srepoto pogledov in utrip vaših src je utišal glas črnih skovirjev, ki so prileteli iz sotočja Donave in Save. Hvala vsem, ki ste bili z mano. Hvala za podobo moje domovine, ki ste jo zarisali v duše in srca mojih otrok. Bili ste z menoj, kakor sem bil jaz z vami. Samo vam priznavam pravico, da sodite o svobodnem šelestenju lipe, o času in prostoru, raztezavanja njenih vej in smeri rasti njenih vrhov. Sam pa bom najsrečnejši človek,
če me priznate za droben list na tem našem drevesu. S hvaležnostjo in spoštovanjem, Ivan Boško.